Torkov potegni z Betko in Metko. Dobro jutro. Dan. Betka in Metka bosta povedali vse o šmarnogorskem podvigu, ki te čaka v petek. Ob 5 zjutraj se dobimo na vrhu, pa hodimo gor pa dol. In da ne boste sam hodili, se boste tudi zabavali. Kako pa? Čakaj, gledali boste Petra Polesa, recimo, Alenka Godec vam bo... Met pot je upela. Tudi, če bo treba, ker je res faca. Pol bo prišel Tomi Kavčič govejo župo skuhat. Pa no pol, to, ne? Ohrani me imal zanima. Orang dogodek. Kaj vam bo zarepal? Potegnili sta. Betka, kako dobro poznaš Metko? Odgovori na 3 vprašanja. No, to je naloga. Vidve ste krat pa srajc. Predvidevam, da druga v drugi veste, ama vse. Ja, okej. Okay. Betka, koliko ima parov čevljev Metka? 6. Fališ lahko za največ 3. Ja. 6? Metka, saj 6? Ne. 8 ogromnih škatelj je sam superk, tako da jaz zbiram All Star, po moje od svojega 17. leta in jih ne dam. Zbirateljica, aha. Ja. Betka, koliko je bila stara Metka, ko se je prvič poljubila s fantom? Bila je stara, čak, 5. razred osnovne šole, 12. In si se že ljubčkala. 12? Res? Pr 12? Ja ne, to je tak mamin ljubček, to ni bil aha, tak ni bil ljubček. Da. Ne, un francoski pa... Francoski je bil pa v srednji šoli pr 17 letih. 16. Zdaj bomo pa še zamenjali. Metka o Betki. Ja, loleko boleko, ajde. Pri katerem predmetu je Betka prvič v lajfu dobila cvek? Aha, v šoli. Mislim, da prvi ga sploh cvek. Ni. No, ben ga cveka nis dobila. Kaj imam prav? Hvala, ker ste prišli. V petek torej vsi skupaj gremo na Šmarno goro z Betko, pa z Betko. Še 2 minuti. Oba sončni vzhod je. A bom jaz lahko eno prošlo? Zdaj ste to šli ušpičet na najdaljši dan v letu. A lahko drugič prosim na najkrajši dan v letu, da ostanemo kaj del 10.